Gospodarska zbornica bo v sodelovanju z gospodarskim uradom iz Milana organizirana dva večja dogodka. Eden je e-matching, dogodek, na katerega pride okoli 2000 podjetij in kjer ima slovenska podjetja vnaprej organizirane sestanke za vse tri dni po urah in lokacijah na samem srečanju. Drug dogodek je forum agentov. Na ta dogodek pride več 100 agentov, ki so ključne povezave za vstop na italijanski trg. Tudi tu imajo podjetja vnaprej organizirane sestanke, obiskujejo jih agenti in možnost bo tokrat izjemoma tudi srečanje z agenti iz drugih držav, kot sta Francija in Španija. Tretji dogodek bo organiziran v sodelovanju Slovenskim deželnim gospodarskim združenjem iz Trsta, ki bo v Ljubljano pripeljalo različna podjetja, med njimi tudi trgovske agente, sicer pa podjetja iz različnih panog. Na gospodarski zbornici bodo tako organizirana B2B srečanja. Četrti dogodek pa bomo v organizaciji ICEA, to je Italijanski inštitut za zunanjo trgovino oziroma njihovo predstavništvo v Ljubljani, organizirali srečanja s podjetji z področja kmetijstva in pa živinoreje na gospodarski zbornici, tudi v obliki individualnih razgovorov med podjetji. Naše informacije bodo objavljene na spletnih straneh, v elektronskih obvestilih. Vsa podjetja, ki so do sedaj izrazile interes za sodelovanje z Italijo, bodo obveščena po elektronski pošti in seveda vljudno vabljena k udeležbi na vseh navedenih ali na izbranih navedenih srečanjih. Kakšne so trenutno razmere v Italiji, predvsem na gospodarskem področju? Ja, Italija se ponovno nahaja v tehnični recesiji. Kljub temu obstajajo nekateri obeti, ki kažejo, da se zadeve spreminjajo na boljše. Industrijska proizvodnja se počasi povečuje, pripravljajo se ukrepi Renzijeve vlade, pripravljajo se tudi strukturne reforme, tako da računamo, da vlada računa, da bo v letu 2015 že začela beležiti pozitivno gospodarsko rast.